Mile Klopčič, Meri se predstavi. Preveč nikar ne izprašuj. V Detroitu sem doma, 14 sem stara, z imenom Meri. Če spomin ne vara, bila rojena sem nekje ob Savi, a res ne vem, kako se kraj upravi. Tako je daleč zame in ves tuj. Če bi hoteli, naj še več povem, bi zmedli me, to vam priznam. Odkar smo dom svoj zapustili, smo ga otroci pozabili. Kako bilo je, več ne vem. In rodnih krajev ne poznam. A mati pravi, da je tam lepo, da stanovali smo v dolini, v naselju majhnem pod goro. V pobočjih v soncu njive so ležale, ob vodi noč in dan so mleli mlini in stope so do zore topotale. Na majhnih oknih rože so cvetele, vodenke, najgli, fajgli in pasjonke. Ob koči v vrtcu smo imeli grede, na njih gartrože, pušpan, in potonke. Od daleč že je vabil von rezede in z cveta spet na cvet hitele so čebele. Vendar prekratko nam bilo je polje in oče je odšel čez morje v svet. Prišlo je pismo. In vam sporočim, v Ameriki je za spoznanje bolje. Prodali smo in šli za njim. Tega je zdaj že mnogo let. Še to, očeta včasih mati vpraša, kaj praviš, ali še stoji tam mlin in še sloni pod bregom koča naša? A oče mrk ne reče nič. Bila se Marica. To ves je moj spomin. A tu se pišem Meri Šuštršič.